kaj nam je še ostalo, morda, če ni vprašanj iz publike, pa morda ena formalnost, in sicer, ko smo se z Danijem dobila pred časom, je v bistvu me precej presenetil, namreč takšen pisec kot je, pa ni nikjer vključen, kot pač je povedal, da tudi nekako je nekakšen medobčinski apatrik, ne, brez pravega državljanstva. Tako in sedaj bi mu mi njegovo željo pač izpolnili, namreč pa ob enem laše žan, eno stvarco prinesen. Zaželel si namreč, če se lahko vprašal, če se lahko sploh članil literarno društvo Šetjur, in mislim, da je sedaj lepa priložnost, da ga to za aplauzom pozdravimo v našem društvu. Pač ne vidim tudi, ne? Čame, kojeniški.